V tem prostoru nastajajo novice, ki jih vsakodnevno povzemajo na radiju, televiziji, v časopisu in na spletu. Glejte, večina oziroma praktično vsi najpomembnejši slovenski mediji so naročniki Slovenske tiskovne agencije. Seveda, mi smo veseli, da uporabljajo naše novice, ker s tem pač dokazujemo, da smo v tem medijskem prostoru dobro usidrani. Seveda pa pričakujemo na drugi strani korektno povzemanje naših novic oziroma naših izdelkov, kot mi povzemamo druge medijske hiše, seveda z navajanjem vira. Kaj pa kot drugi navajajo STA kot vir, oziroma ko kar dobesedno skopirajo in prilepijo njihove novice? Ja, velikokrat ugotovimo, bodi si v tiskanih oziroma internetnih izdajah opažamo, da se pač ne citira STA-ja, tako da to bi ocenil kot nekorektno. Je pa seveda zdaj vsi mediji hitimo za novicami in s tem, da bojo naši portali oziroma naši izdelki čim bolj zanimivi za bralstvo. STA uporabljajo kot enega od primarnih virov, torej tako, da predstavljajo prispevki, ki se dogajajo čez dan, predvsem zaradi tega stalnega spremljanja dogodkov in stalnega objavljanja novic, predstavljajo pa STA prispevki glavni vir, torej in tudi predstavljajo hrbtenico prispevkov. V nekaterih medijskih hišah jemljajo praktično celotne prispevke od STA-ja. To zelo površen pregled spletnih strani kaže. Če pomislite, copy-pastanje STA, bi rekel, da ne. Nasploh se mi zdi, da novinar mora pri svojem delu biti več kot copy-paster, kar pomeni seveda, da vedno preveri še dodatne vire, poskuša dobiti druge relevantne informacije, tako da iz tiste osnovne, mogoče agencijske novice, potem nadgradi celotno zgodbo. STA je pač primarni vir, predvsem za domače novice, gospodarstvo, politiko, ni pa edini vir. Z rumeno so označeni deli besedila spletne strani siol.net, ki so enaki tistim z STA. Kljub številnim tovrstnim primerom pa marsikje zanikajo dobesedno povzemanje z največje slovenske tiskovne agencije. Drugje so bolj odkriti. Jaz bi rekla, da je zelo pogost delovni proces pri nas. Pogojeno je na eni strani s tem, da smo tako majhna ekipa in da ne uspemo pokrivati vsega, kar spada v domeno splošno informativnega portala, kar smo in za kar moramo potem tudi poskrbeti, da ljudem posredujemo informacije te vrste. To je ena. Druga je pa tudi časovna omejitev. Pač na dnevni bazi delajo malo ljudi in zato kar velikokrat pride do tega, da enostavno copy-pastamo tekst, vstavimo mednaslove, spremenimo naslov, kakšen bolj tak privlačen za bralce, sploh na headlinih in to zapakiramo sliko in se objavi. Se dogaja homogenizacija novic in poenotenost medijske krajine? Mislim, da je to zelo slabo. In tudi bralce vidim, da moti, tudi recimo, ko se oglašajo s kakšnimi komentarji ali na Facebooku ali na Twitterju, sploh recimo, če pride do kakšne napake, je potem to zelo očitno in to kdo je zdaj od koga prepisoval in tako naprej. Predvsem v spletnih oddelkih je ta zahteva po hitrosti se je naturalizirala, torej postala nekaj vsakdanjega. Novinarji, ki delajo v teh oddelkih, so primorani stalno objavljati informacije. Tako zelo, da redko odhajajo sploh na teren in so zavezani virom, ki so dostopni prek interneta ali prek agencij, pač teh servisov, ki sicer po neki drugi platformi prihajajo v uredništva. Ravno zaradi te hitrosti pa je to nek kompromis in vstopajo tiskovne agencije, recimo v Sloveniji STA, torej v rutine novinarjev kot en od glavnih virov. Kar ugotavljajo teoretiki, potrjujejo tudi novinarji v praksi. STA je eden njihovih glavnih virov, dobesedno navajanje pa dojemajo kot nujno zaradi časovne stiske, čeprav
Se mi zdi, da je to bolj lenoba, če se dobesedno vse prelepi. Moraš si vzeti čas, da prebereš, pa da vidiš, če bi bilo mogoče kaj za bralca bolj zanimiv, pa tisti izpostaviš, spremeniš naslov, skratka, da narediš bolj privlačno. Spletnim novinarjem je težko zdaj se ubraniti temu, zahtevam uredništva. In enostavno sprejmejo te okvire, ki so. Pogosto tudi sami novinari pravijo, da to ni pravo novinarstvo, da oni niso pravi novinari. Je pa seveda razlog, da bi bila časovna stiska manjša, če bi imeli večja uredništva. Torej več novinarjev v teh oddelkih, ki bi spremljalo to dogajanje vsak dan. Ta podoben princip, kot dela tiskovna agencija. Ampak to stane, to je drago. Torej zato se pa ne odločijo za takšno usmeritev medijske hiše. Kaj sploh še je pravo novinarstvo? O tem naj razmisli vsak novinar, preden uporabi tako priljubljeno bližnjico kopiraj prilepi.